Precepljenost se z leti postopoma dviguje, pravi šolska zdravnica Nives Hočevar. V šolskem letu 2019-20 je bila v Sloveniji 58-odstotna, v novomeški zdravstveni regiji pa je statistika malce slabša, med 40 in 50 odstotki. Pričakujem, da bomo cepljenje pozitivno sprejeli in če je ponujeno brez stroškov za starše, upam, da bo odločitev za cepljenje veliko tudi pri fantkih za HPV. Zakaj pa cepiti dečke proti okužbam z HPV, če te povzročajo raka materničnega vratu? HPV okužba povzroča rakave in predrakave spremembe moškega spolovila, zadnjika, ustne votline grla, najpomembnejše in pravzaprav najpogostejše pa so virusne bradavice spolovil. Moški so tudi pomembni prenašalci virusa, dodaja. V Sloveniji smo sicer kar uspešni pri zmanjševanju bremena raka materničnega vratu, pri čemer gre velika zasluga presejalnemu programu Zora, ki teče že skoraj 20 let. In odkar teče ta program, se je v bistvu umrljivo zmanjšala za polovico. Je pa v bistvu cilj tega programa Zora, da vsaj 70% žensk v Sloveniji vsaj enkrat v 3 letih opravi preventivni pregled pri ginekologu z odvzemom brisa materničnega vratu. Znaki za predrakave spremembe so težko opazni, a če tudi ni posebnosti pri odzetem brisu, lahko nadaljna analiza pokaže drugače. V nadaljevanju pa se lahko pokažejo težave. Predvsem v smislu kakšnih izvencikličnih krvavitev, krvavitvah po spolnih odnosih, bolečina pri spolnih odnosih. Posebej pa poudarim, da morajo biti na krvavitve pozorne ženske po menopavzi. Popolne zaščite pred okužbo niso pa ključne varna spolnost, zaupanja vrednim partnerjem, menjava čim manj spolnih partnerjev v življenju in uporaba kondomov.